Pričevanja ostarelega sukača plošč. Ja, kako je to lepo, ko vidim punk se na partijih. After party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Yeah, after party! Ne. Darla bo spregovorila prve besede. Rec oči, rec oči, rec oči, oči. Odimljeno zvočenje bobna in glasbeno vzorčenje na poti okoli sveta z dvojcem Darla Smoking. Na afterparty v Radio Študent naslednji torek nekaj čez deseto.